Pozdravljeni, dragi moji! Danes gremo na poseben dogodek! Pred kratkim sem vam v enem izmed mojih vlogov napovedala, da bom premagala enega izmed mojih največjih strahov in sprejela en velik izziv. In danes je ta dan. Česa me je strah? Strah me je kač, ampak danes kač ne bo. In strah me je višine. Ja. Ne vem, zdaj dva dni nazaj mi je padla labela na stopnicah in jaz naredim ojoj. In Maja me vpraša, kaj je bilo? Ja, labela mi je padla, poberi. Ne morem. Kaj imajo stopnice luft vmes in mene me je strah pogledati dol. Tako me je strah višine. Če gremo na katerikoli izlet, kakšen razgledni stol podpade. V zadnje sem bila v Mirabilandi, sem bila večinoma časa na tleh in se zabavala sama sabo, ker drugi so vsi se vozili okoli. Tako da jaz sem res anti-adrenalinski višinski šport. Ne vem, od kdaj mi je prišel ta strah v kri. V glavnem se spomnim, da sem bila v osnovni šoli prvič v adrenalinskem parku in tam, ko si gor na tistih kovcih, so vsi krčali name, da nisem privezana in od takrat sovražim tu vse te stvari, kar je na višini, kar je adrenalinskega. Ampak, ker se v življenju mora soočiti s svojimi strahovi in jaz vem, res vem, da če bom premagala ta strah danes, da lahko premagam karkoli, da lahko grem čez vse, kar sem si zadala in premagam sama sebe. Ampak res me je strah. Če pomislim na to, da bom tam gor ful visoko in zdaj so še oblaki in ne vem kaj še vse, me prime panika. Celo noči sem spala, ampak če pogledam po drugi plati in vidim, kako bom vesela, ko bom prišla dol in da sem premagala ta strah in da bom posnela video in da bo super in da sem sposobna to narediti in da je edinstvena priložnost v mojem življenju, potem se vse obrne na lepši in sem wow, navdušena, da grem po eni strani. Ampak če ne, me je res strah. Ko bom mogla skočiti v nek prepad ali kamarkoli. In moja mama ne ve nič o tem, ker je nisem pravila, ker če ne bi delala še več v paniku, tako da mama, ja, zdaj bom skočila dol in poletela. Zdaj, čez par minut, ko gremo tja in se pripravimo in jaz vidim sploh, kako to zgleda. Zdaj že gre helikopter me iskat, lejte ga tam. Še dobro, da sem si dala danes vodotporno maskaro prvič v življenju, za vsak slučaj, veste, če me prime tisti napad. Gremo v akcijo, ste z mano, jaka ste? In jaz sem vesela, da ste vi z mano. Samo za vas se grem vrš dol zdaj. In ne vem kam hor, sem če. Samo za vas. Še zgrešila sem nohavice, sem vzela nepačen par. Oh,
sam redi. Ne odpali, ker ne vemo teha, ko smo zabivali, kaj se očesa. Šla sem živa, ful je bilo fajn. Hvala Matjažu, res ful, super. Ful sem ponosna sama lase, ker sem to preživljala. Ful. Zdaj mi piska v uhah. Aj, zdaj naslišim. Upam, da maskara bodo odporna, je zdržala vse. Komaj čakam, da to pokažem vsem, zdaj kaj sem naredila. Nih je prišla moja mama, zdaj povemo, kaj sem naredila. Čaki, kaj ti nekaj povem. Ali ćeš še videti v video ti, kaj sem zdaj naredila? Lego sem oblečena. Na kje si bila? Na kakšnem unem, dol si se metala. Ja, sem šla dol s padalom. A še si neumna. Kaj je, samo na srečo. Jo, ali si so živa. Čin, čin. Čin, čin. Si ponosna na mene, Maja? Zelo. Boš šla tudi ti? To je bolj uprešljivo. Evo me doma, na varnem, na moji postelji, sem živa, zdrava in vesela. In to je bila res top, fenomenalna izkušnja, ki škoda, da je bi zamudila, res. Prej so me vprašali, če bi se še enkrat vrhla in sem rekla, ja, takoj, bi šla še enkrat, itak. In rejte, ljudje božji, pejte prova, če imate priliko, dejte to narediti, ker je res super. In rada bi se zahvalila Matjažu, ki me je povabil na to preizkušnjo. Matjaž ima tudi svoj YouTube kanal Matjaž Klemenčič, kjer si lahko ogledate te njegove prelepe posnetke iz poletov in res lepe videoposnetke. Pejte si pogledat. In rada se bi zahvala tudi vam, zaradi tega, ker ste malo krivi, da sem jaz šla danes tja, ker sem rekla, ja, moram iti tja zato, da posnamem video. Tako da, hvala vam, ker ste preživeli ta čas z mano in si pogledali ta video. Če vam je bil všeč, seveda pritisnem ten velik like in če še niste naročeni na moj kanal, dejte se na Anjo Susko in se vidimo prav kmalu v novem posnetku, sicer malo manj adrenalinskem, ampak v suskinem stilu. Se vidimo, hvala, čau, čau.